planini, kjer je bilo toliko muznic, da vsa dežela ne bi premogla potrebnih golit, so si bistre glave pomagale takole. Izkopali so velik bajar, vanj sicer niso napeljali vode, so pa od brega do brega zgradili visok, obokan most. Nanj so od jutra do večera gonili krave, ovce in koze. Živali so na mostu toliko postale, da so namolzli v bajar, ki je bil do večera poln mleka. Na bajar, napolnjen z mlekom, so se pripeljali možje s čolnički, v katerih so imeli sode. Vsak čolnar je imel s seboj tudi veliko grabljico. S to je posnel smetano in jo z lopato skidal v sod. Ko so bili sodi polni, so jih začepili in zvalili v dolino. Medtem, ko so se kotalili navzdol, se je v njih naredila smetana in v dolino se je prekotalil sod z maslom. Tam so čakali na sode ljudje in si razdelili maslo po teži. Ker tehtnic niso imeli, so tehtali z volovskimi garami takole. Na eno stran gar je sedel debeluh, ostali pastiri pa so metali maslo na drugi konec gara. Ko se je oje z debeluhom dvignilo, je bilo na garah po stari dobri vagi ravno dovolj masla. Tako so delili maslo dan za dnem. Na planini je bilo toliko ljudi, da so se prijedi venomer vrstili. Prvi so prihajali, drugi so že sedeli in jedli, tretji so vstajali od mize, četrti so si rahljali pasove, da se jim ne bi potrgali. Dan za dnem je bilo tako. Ker ni bilo dovolj ljudi, da bi jim stregli, so si naredili od stolpišča navzdol do mize tobogan. Po njem je priletel ob vsakem obroku štrukelj. Zabela za povrh pa je pritekla po žlebu, ki je bil tik ob toboganu. V tem kraju je bilo vsem ljudem prav dobro. Leden je imel slabe čase, ker je moral živeti ob svoji skromni hrani. Ta nesrečnež je bil najet samo zato, da je sedel na zapečku in nenehno zabaval jedce s tem, da je godrnjal zaradi skromno zabeljene hrane. Ako ta mož ne bi živel ob svojih skromni hrani, bi ne mogel godrnjati in jedci bi pozabili, da so štruklji lahko kdaj prepičlo zabeljeni.